Predstavitev vozila Audi Q5, letnik 2019, z 88.000 prevoženimi kilometri. Izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo prav tako v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani odlično ohranjene, brez poškodb, kot tudi zaščitne ponjave pod menjalnikom in motorjem odlično ohranjene. Manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente na levi strani spredaj odlično ohranjene, tudi na desni strani spredaj manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj odlično ohranjen, manjše površinske praske, pneumatika in platišče spredaj desno, tudi zelo dobro ohranjeni. Pneumatike na vozilu so letnik 2019, še 7 mm profilom. Prak na desni strani, v dobrem stanju, brez poškodb. Tudi pneumatika in platišče zadaj desno, zelo dobro ohranjeni. Pneumatike na vozilu so letnik 2019, 7 mm profilom. Odbijač zadaj, tudi odlično ohranjen, brez poškodb in prask. Platišče in pneumatika zadaj levo, tudi zelo dobro ohranjeni. Pneumatika letnik 2019, 7 mm profilom. Prak na levi strani, prav tako dobro ohranjen, brez poškodb, kot tudi pneumatika in platišče spredaj levo, zelo dobro ohranjeni. Pneumatika tudi ta z letnico izdelave 2019 in 7 mm profilom.